Jožica Abel s pesmijo Je od veselega časa. Prosim. Je od veselega časa teklo leto, kar v Betlehemu angelcev Hozana je oznanila, da je noč končana, 2x933. Bil veliki teden je. V soboto sveto, ko vabi molit Božji grob kristjana, po cerkvah tvojih hodil sem Ljubljana, v Trnovo, tje sem uro šel deseto. Trnovo, kraj nesrečnega imena. Tam meni je gorje bilo rojeno od dveh očesov čistega plamena. Ko je stopila v cerkev razsvetljeno, v srce mi padla iskra je ognjena, ki ugasnit se ne da z močjo nobeno. Hvala lepa, Jožici Abel.